Letos spomladi smo se v prvem lockdownu soočali z krizo pomanjkanja ventilatorjev in iz strani fakultet in industrije je prišla pobuda za izdelavo slovenskega ventilatorja. Tako smo se tudi na fakulteti za elektrotehniko odločili, da pomagamo in smo začeli razvijati naš ventilator. Začeli smo konec marca in v 14 dneh prišli do prvega prototipa, ki smo ga uspešno testirali na kliničnem centru. In takrat začeli že z izdelavo izboljšanega drugega prototipa, ki smo ga potem testirali 20. aprila in tako uspešno prestali test. Namreč pozdravili smo simulatorja bolnika na pljučih. Pri tem projektu so sodelovali tudi študentje in sicer so oddaljeno od doma razvijali dele programske kode tega ventilatorja in tako prispevali k skupnemu uspehu. Ti študentje so v okviru predmeta mikroprocesorska elektronika razvili posamezne sklope, razvijali tudi in testirali posamezne mehanske dele, risali 3D model tega ventilatorja in mi na fakulteti pa smo vse skupaj zbirali in sestavljali prototip. Študentje so tako opravili del svojih obveznosti pri predmetu in si tudi pridobili dobre ocene. Seveda projekt ne bi bil uspešen brez sodelovanja slovenske industrije, ki so brez oklevanja priskočili na pomoč in pomagali z sestavnimi deli, senzorji, elektronskimi sestavnimi deli in pa z gradnjo ohišja. Poleg same naprave smo razvili tudi povezavo z osebnim računalnikom in uporabniški vmesnik, prek katerega se napravo lažje testira in pa beleži vse izmerjene podatke. Zdravniki lahko z uporabo tega uporabniškega vmesnika spremljajo vse krivulje, ki so pomembne za zdravstveno stanje pacienta. Ta projekt je dokaz uspešnega sodelovanja slovenske industrije in znanosti, saj smo v rekordnem času enega meseca prišli do 2 delujočih prototipov slovenskega ventilatorja, ki je primeren za množično proizvodnjo. Ta ventilator smo po fakulteti za elektrotehniko poimenovali Fespirator, iz strani zdravniške komisije pa je bil potrjen kot ventilator, ki dosega vse lastnosti profesionalnih ventilatorjev. Za ta inženirski dosežek smo prejeli priznanje Gospodarske zbornice, predsednik države pa nam je podelil priznanje Inženirska iskra.